Lep pozdrav. Danes je na sporedu drugi večni derbi v letošnji sezoni prve slovenske nogometne lige med Olimpijo in Mariborom. Mislim, da trenutek ne bi mogel biti bolj primeren za takšen derbi, kajti trenutno je res nogometna evforija v Sloveniji po izrednih dveh reprezentančnih tekmah. Prav tako mislim, da smo vsi v pričakovanju zopet prve slovenske lige, kajti 14 dni ni bilo dogajanja, tako da me zanima, kje sta obe ekipi. Po vseh napovedih naj bi bil štadion razprodan, mislim, da je samo še nekaj kart, tako da obetamo se res pravi spektakel. Upam samo, da bo vreme zdržalo, da ne bo preveč velik naliv in da bi bila preveč velika njiva na igrišču, vendar trenutno je sonce od zunaj, tako da mislim, da se bo vreme do večera izboljšalo. Derbi je res pričakovan, kajti Olimpija vodi 4 točke pred Mariborom. Sam osebno mislim, da upam sicer, da ne, ampak imam občutek, da bo Olimpija že zadovoljna z neodločenim izidom. Maribor pa mislim, da drugega kot zmaga mu ne pride v poštev. Tako da se zna zgoditi, da bo kar dokaj taktična borba, ne preveč odprta. Če se zdaj malce pomudim pri Mariboru, spremljal sem letos par tekem, sicer moram reči, da ne tako veliko, tako da ta moja ocena bo bolj tako pavšalna. Kar se tiče Maribora, letošnja sezona igrajo nekako dobro in slabo. Predvsem je njihova igra odvisna od dobrega dneva Dareta Vršiča, kajti letos je res zopet v zelo dobri formi, sicer ne še tako na vrhunski formi, kot je bil par sezon nazaj pri Olimpiji, ko je tresel praktično vsako tekmo ali dal vsaj eno podajo. Je pa v res dobri formi, zna razigravati soigralce, daje lepe zadnje podaje, tudi par golov je že dal, tako da Dare Vršič je njihovo, po mojem mnenju, najmočnejše orožje. Imeli so tudi še enega zelo dobrega igralca, Gregorja Bajdeta, ki moram reči, da je bil za Vršiča res super igralec, tehnično dober, hiter, vendar po neumnosti so ga spustili v drugo italijansko ligo, kajti ni sedel v sistem Darka Milaniča, tako da mislim, da je to velik plus za Olimpijo, da Bajdeta ni tokrat. Med poletnim rokom je Maribor napravil par kar solidnih ukrepitev, moram reči. Najboljša ukrepitev se mi zdi Alex Pihler, ki je prišel iz Zavrča. Je kar dober mlad igralec, tehnično sposoben, dokaj prefinjen, mogoče mu manjka še malce fizične moči, vendar ko bo še to nadgradil, mislim, da bo kar dober igralec. Tudi Vrhovec, ki je prišel iz Celja, moram reči, da je zelo dober zadnji vezni, vendar trenutno ga nekaj ne pustijo precej na klopi, nekaj se ne znajde najbolje, vendar začetek sezone mislim, da je imel kar soliden. Je tak tehnično dober igralec, dobrim strelom, vendar mislim, da ne sede toliko v Milaničev sistem. Po tem napadu so zgubili Mendija, pripeljali pa so nazaj iz nizozemske lige, kjer ni dobil priložnosti sina od njihovega športnega direktorja Luka Zahoviča. Luka je sicer fizično mogoče malce prešibak, vendar za slovensko ligo je očitno več kot dovolj dober, kajti na vsake 90 minut da en gol, tako da ima tisti občutek za gol, za postavljanje, mogo pa bo še izboljšati fizično moč. Potem imamo v napadu še Novakoviča. Za Novakoviča sem mislil letošnjo sezono, da je prišel nazaj v formo, začel je res dobro, dal par golov, tudi pri Olimpiji je zadel s prvim dotikom, potem pa se je nekako izgubil. Proti Kabali je zapravil prav 100% priložnosti, ki so Maribor stala uvrstitev v Evropsko ligo. Tako da Novakovič mi je neka obaganka, sicer pa vsak derbi se zna zmotivirati, že na igral je 3 derbije in na 2 je dosegel zadetek, tako da očitno ga njegovo rodno mesto zna motivirati, se pravi, rad igra proti svoje bivši ekipi. Kar se tiče Maribora in njihove igre, mislim, da njihova največja šibka točka oziroma največja prednost za Olimpijo je njihov trener Darko Milanič. Tudi Mariborčani ga najmarajo, mislim, da res človek goji neko pozicijsko počasno igro. Tudi njegovi odgovori novinarjem so mnogokrat osorni, precej je vzvišen, misli, kaj je naredil, vendar v tujini je popolnoma pogorel pri Šturmu in tudi v Angliji, tako da
Letos sicer nekako se drži še nad vodo, proti Domžalam je že kazalo, da ga bojo odstavili, kajti med polčasom mu je publika žvižgala. To je tudi pokazal po tekmi, ko je užalil in ni hotel odgovarjati na novinarsko vprašanje. Sicer po raznih nogometnih krogih se govori, da je Milan trener zato, ker je nekako lutka oziroma lakaj Zlatku Zahoviću. O tem nimam pravega mnenja, kajti ne spremljam dovolj stvari podrobno, vendar zadnji derbi v Stožicah, zadnje 15 minut ni vodil Milanič, ampak je vodil Zahovič, kajti igralci so večinoma poslušali njegova navodila. Če si Zahovič želi takega trenerja, ki mu kima, mislim, da v tem ni nobenega problema, vendar danes za Milaniča igrajo zmaga ali najmanj neodločen izid. Mislim, da poraz bi ga odnesel iz točka. Naj se vrnem sedaj nazaj na Olimpijo. Zadnje čase me je res navdušil Luka Elsner, kajti njegove izjave v medijih so več kot na mestu. Človek se zaveda, da igra Olimpije je daleč od popolnosti, sicer so zmagali 6 tekem zapored, vendar igra nekako ima veliko še pomanjkljivosti. To je še daleč od tistega nivoja, recimo začetka lanske sezone pod Marijanom Pušnikom, ki je Olimpija igrala, mislim, da najboljši nogomet v zgodovini slovenske lige. Moram reči, da tudi lansko sezono so bili igralci, se mi zdi, precej bolje fizično pripravljeni, tako da upam, da bodo letos zopet začeli sodelovati, kakor sem dobil ene indice s Srđanom Đorđevićem, bivšim atletskim trenerjem, ki jih je lansko leto res odlično pripravil na sezono, tako da upam, da bodo šli nazaj, kajti manjka jim nekaj fizične moči. Poleg tega po Olimpiji mislim, da letos probajo zadrževati žogo, vendar pojavljajo se s nekoliko preveč tehničnih napak, na čase nekoliko prepočasna igra, vendar mislim, da pod Elsnerjem se stanje zelo izboljšuje. Človek je zelo analitičen, zelo strokoven trener, ki se res spozna na nogomet. Poleg tega je še mlad in ima dovolj elana, tako da lahko dela cel dan, analizira tekme, izboljšuje treninge. Igralci so pohvalili njegove treninge, tako da mislim, da danes v izjavah Elsner napoveduje, da hoče imeti Olimpija veliko posest žoge, da hoče napadati in da ne pride drugega v poštev kot zmaga. Mislim, da če se bo vsaj pol tega uresničilo, da bodo pač dokaj zadrževali žogo proti Mariboru, mislim, da bo to super. Danes pričakujem dobro igro Blessinga Elekeja, kajti mislim, da se človek z tekmo v tekmo igra bolje. Prav tako me prav zanima, kdo bo začel v napadu, ali Benko ali Velikonja. Kar se tiče današnje tekme, res težko rečem, kakšen bo končni izid, kajti res je bil dolg premor, 14 dni. Obe ekipi sta imeli veliko reprezentantov, tako da se nista mogli ne vem koliko uigravati. Tako da mislim, da bo presenečenje, zanimanje za tekmo je veliko. Sam si želim, kot veste, sem bolj navijač Olimpije, tako da si želim nekako, da bi Olimpija osvojila 3 točke in že nekako se lepo odlepila od Maribora. Vendar tudi neodločen izid bi bil zaenkrat kar v redu, poraza pa si Olimpija res ne sme privoščiti. Se pravi, danes tekmo v Stožicah, če še nimate karte, mogoče je še kakšna na voljo, če ne drugega, pa saj pred televizijske zaslone. Hvala lepa.